ta knjiga ni formula za izhod iz krize v tem smislu, da bi prevladno slovo in podno slovo in vedli kam. Je pa v številnih tekstih seveda veliko predlogov o tem, ne, ki sem se navel, bodi si naša stranka, če bi takrat ne prišlo do spremembe ustave in bi v skladu z rezultatom referenduma in odločbo ustavnega sodišča Slovenija uzakonila dvokrožni večinski volilni sistem, danes ne bi bilo vprašanje. Ker bi politični sistem oblikovan tako, da bi bil bistveno bolj odporen na te, na krize, ker bi bila odgovornost jasna in ker bi bila tudi izvršilna oblast odgovorna, ker se to ni zgodilo, ker se je v nasprotju z voljo ljudstva v ustavo zapisal iskriven proporcionalni volilni sistem, imamo danes položaj, ki spominja na tiste robne mediteranske države Evropske unije, ki so danes v programu. Programu mednarodne pomoči in Slovenije tudi zaradi tega, ker se takrat v tistem križišču večina odločila napačno, ne večina ljudi, ampak večina odločevalcev v državnem zboru, politične elite, gre Slovenija v tej smeri. Pa nas zanima, ali se vedno bolj počutite kot pisatelj, ali to nakazuje recimo nek umik iz politike, ali gre pač samo za neko umestno obdobje zdaj opozicije, ko niste, ko niste poklicni predsednik stranke? Ta knjiga, ki je pred vami in ki jo danes predstavljamo, je nastala sočasno. Ni nastala zdaj, razen predgovora in dela, ki je bilo pač potrebno za to, da se uredi. Drugače je pa nastajala v času, ko sem se recimo prostovoljno ali pa prisilno ukvarjal s politiko ali pa se je ta ukvarjala z mano.